Hejla. Danes je pa pred vami spet ena nagradna igra, že zelo dolgo. Mislim, da nisem nobene nagradne igre naredila za vas. Zato sem se odločila, da bo danes spet čas za nagradno igro. Preden pa povem naprej, pojdite na moj Instagram in se naročite oziroma mi followajte na ninas_space. Na Facebooku mi lahko tudi sledite, Ninji Sparkling Space. In pa seveda ne pozabite se naročiti tukaj na moj kanal, da boste na tekočem z vsemi videi, ki jih bom nalagala. Zdaj pa gremo na nagradno igro. Kot sem uvodoma povedala, je pred vami nova nagradna igra. In sicer v sodelovanju z Ličila.si. Malo sem pogledala, kaj je bila nagradna igra, ki vam je bila najbolj všeč tukaj in pa na Facebooku. In definitivno je bila to za eno stvar, ki si jo ful želite, zato sem se dogovorila z Ličili, da vam nekaj podarijo. Paketek sem že odprla, zgleda noter. Zato vam tokrat podarjam ene super čopiče, ful so cute. Zdaj bom jaz odprla to zunanjo embalažo, ki so še itak vnotranji. To je samo zunanjo embalažo. Kako izgledajo? Tak. Evo. Ful so lepi. Tak so noter pakirani še posebej. In vsi imajo take lepe bleščičke noter, ful so mehki in jaz imam prav malo že favš, katera bo to dobila, ful lepe čopiči, še blending brush je noter, super, v glavnem ful uporabni čopiči, mislim, da so noter vsi taki čopiči, ki vam pridejo prav pri vsakdanjem ličenju. Kako so deluješ, čisto nič težkega, naroči se na moj kanal, spodaj v komentar pa mi zapiši, koliko čopičov je v tvoji zbirki. Če jih ni, pač napiši nimam jih, če jih imaš ful, napiši ful jih imam, ne vem, ker če bi mene nekdo vprašal, koliko imam čopičov, mu ne bi znala odgovoriti. Tako da, napiši mi, koliko je čopičov v tvoji zbirki. Nagrajenko izberem in sporočim točno čez en teden. Zdaj bi še samo rada vam delila z vami eno kodo za brezplačno poštnino za Ličila.si, ki je NINAFHS. Koda velja ob minimalnem nakupu za 15 evrov, kar je itak logično. Ampak toliko da povem. Kodica bo veljavna točno 14 dni od tega dneva. In tako da jo lahko uporabite. Brezplačna poštnina, ful se splača. Še enkrat NINAFHS, evo, bom tukaj spisala spodaj. Sodelujte, za te čudovite čopiče, kot sem rekla, naročite se na moj kanal, spodaj v komentarju pa mi samo zapišite, koliko imate čopičov, pač v svoji zbirki. Vsekakor mi pustite mail, ker vas bom obvestila preko maila, tako kot sem vas prejšnji nagradni igri, ker se mi zdi najbolj pošteno. Tak da, naročite se na kanal, napišite mi, koliko čopičov imate in pustite svoj mail, kamor vas lahko obvestim, če boste nagrajenke. To je bilo to. Nagradna igra se zaključi točno čez en teden, se pravi 7 dni. Bom spodaj napisala datum in vse. Lepo se imejte in itak me ne pozabite spremljati. Se vidimo. Čau!